Vse, kar govorim, vse imam jaz to zabeležen in podprt z dokazi, s pričam, s tehničnimi dokazi, materialnimi dokazi, celo imam njihovo prisluškovalno sledilno napravo, ki sem imel na svojemu avtu. Priče, ki vejo, da so bili okrog nje, okrog mene, priče, da jim je bilo grožen zaradi mene. Priče, ki so jih videli, da so bili okrog bloka, pa policisti trobali z krško Golf 5 rdeče barve, ki so ga imeli na policijski postaji Vič, oddelek za umore. So bili parkirani po garažah na Posavskega in sem jaz poslal Tamale, da grejo svetar s telefoni jim. In so pa od garaž odpeljali dva modela, noto sem sedela v rdečem Golfu. So pa od garaž na Posavskega odpeljali dol proti gospodarski zbornici in so cel čas trobali, cel kilometr so trobali. Se pravi, so jih imeli postavljene policaje po moji ulici, tam vse okrog. So imeli postavljene, da vidijo. A nič, se pravi, mi smo bili družbica, ki smo sedeli v parkcu za Bežigradom. In sem pa kaj še ga pihnal, kaj del travo na klopci sedel, pogovarjal se, družal se. Vsako pol leti delamo isto, še roštiljamo v času sred Bežigrada. Rošti si prinesemo, pa zaroštiljamo. In v glavnom, celo to svojo zgodbo dveh let imam zabeleženo v nulo. V spisih, voice rekordih, screenshotih, slikah, posnetkih in tako naprej, se pravi na petih tehničnih stvareh. Pa še zapiski, tri bukle imam do zdaj zapisane. Zraven pa še na vsakom pravnem koraku, ki sem ga jaz naredil, 5, 6, 7 njihovih lažnih manipulacij, da so mi vrnili nazaj. Se pravi, če človek nič ne dela, nič jim ne more ni dobiti. Ker oni za vsako tvojo resnico morajo dati laž. Se pravi, vsak tvoj resničen korak, ki ti narediš, on se mora zlagati in ta laž je vidna. On, ki bo razumel tvojo resnico, bo tudi videl njihovo laž. On, ki pa ne bo tega razumel, pa itak ne bo nič razumel. Tako da je čisto vse.